Ker je pastil isla veliko, je mnogo tudi vprašanj, kdaj katero islo uporabiti. Torej, kdaj recimo klasične pastile isla, kot so isla cassis, ginger, moss in pa mint, kdaj pastile isla medic, kot so isla medic akut ali pa isla medic hidro plus. Vprašanje je seveda zelo na mestu, odgovor je več, v bistvu je podvisno tega, zakaj jih uporabljamo. V prvi vrsti klasične pastile isla so, rečemo temu, bolj za dnevno uporabo, kot preventiva, kot tista osnovna naravna zaščita grla pri pogosti uporabi glasu, ko se pojavlja suh, dražeč kašelj, ko so te težave z grlom osnovne, take, da jih lahko pravzaprav z rednim uživanjem pastil isla lepo umirjamo. Kadarkoli pa imamo težave, ki so bolj izrazite, ravno tako pa te, kot sem povedal že v štartu, to pomeni vneto grlo, hripavost, suh kašelj, kadar uporabljamo bolj intenzivno svoj glas, ne? Takrat pa so na mestu pastile isla medic, to je pa posebna družina pastil isla, ki deluje v kombinaciji islandskega lišaja, hidrogela in pa hialuronske kisline. In ta kombinacija deluje intenzivno, je, daje bolj izrazito zaščito na površini sluznice in pomaga, da se regenerira in da je ta naravna zaščita grla bolj izrazita. Farmedica, vaš partner pri zdravju.